Dragi moj ljubi, jaz bi rada letos drugače uredila na zelenjavni vrt. Ob tam bi gredice posadila rožice. Ja, povedaj, kaj več povej. Veš, jaz sem si zamislila takole. Ob ograji bi dala nazaj rože. Kot čast, oblak, kot čast. Štorkla, ptica. Nevesta, debelo glavo. Zmaj. Duh, duh! Omlet! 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 Pričakoval sem te. Pravljeni v naši odaji lovci na duhove, danes z vami Hamlet in smo tukaj le pred palačo, kjer čakamo duha, ki naj bi ga opazila straža. Ura je natanko 17 minut čez polnoč, kar je perfekten čas, da opazimo duha. Tukaj so naši grafi duhovne rasti v zraku. Ste slišali to? To je zagotovo duh! Poglejte, duh! Duh tvojega očeta sem. Obsujem, da neko dobo vse noči pretavam, po dnevi pa se v ognju čistim, dokler vse hudo, kar sem ga zakrivil, ne zgori in pade z mene. Da ti smem izdati skrivnosti svoje ječe, bi povedal zgodbo, ki ti z najmilejšo besedo vseka rano v dušo, zamrzne mlado kri, oči zbije kot zvezde zobal, tvoje kodre razdelini zravna, vsak las posebej kot bodice naščeperenega ježavca. Moj nebeški, idolu moje duše, krasotni Ofeliji. Taji, da zvezde ogen so, da sonce čez nebesa gre. Taji, resnica vsakršno, le te ne smeš, da ljubim te. O, Ofelija, neroden sem s temi stopicami. Nima veščine, da bi uredil svoje vzdihe. A da te ljubim, in ljubim bolj kot se na svetu, mi verjemi. Adju. Tvoj vedno, moje najdražje, dokler je ta stroj njegov, Hamlet.
Moji nebeški. Moji nebeški. Dol moje duše. Dol moje duše. Krasotni Ofeliji. Taji, da zvezde ogen so. Da sonce čez nebesa gre. Nebesa gre. Taji, da sem vsakošnjo. Le te ne smeš, da ljubim te. Ofelija. Neroden sem s temi stopicami. Neroden sem s temi stopicami. Nima veščine, da uredim svoje vzdihe. A da ljubim. Da uredim svoje vzdihe. Ljubim bolj kot vse na svetu. A da te ljubim. Verjemi. Ljubim bolj kot vse na svetu. Tvoj vedno, moja najdražja. Dokler je ta stroj njegov. Tvoj vedno. Hamlet. Moja najdražja, dokler je ta stroj njegov. Hamlet. Dobrodošli! Pozdravljeni, princ Hamlet. V čast nam je, da ste nas povabili. Pogovorimo se o predstavi. Kako vam kaj gre? Super nam gre. Poslušajte to. Govorjenje ni dejanje. Lepo govoričenje je neka vrsta lepega dejanja. Vendar besede, kljub temu, niso dejanja. Wow, to je bilo prečudovito. Hvala vam. Sicer, pa kje so ostali? Prihajamo. Tudi ti, Brutus. Kakšna tragika, krasna interpretacija. Svojo krono nosim v srcu, ne na glavi. Ni pokrita z diamanti in je nevidna. Pravi mi zadovoljstvo. Odlično, še vedno obvladaš te poetične monologe. No, naj vam še jaz nekaj povem. Ni vse zlato, kar se sveti. Pa še res je. To ste pa zelo dobro povedali. Ajo v imenu. Kar imenujemo vrtnica, bi pod drugim imenom dehtelo prav tako opojno. No, ljubezen, večna tema. Jesensko listje ne pada. Leti. Vzame si čas in izkoristi svojo edino možnost za letenje. Joj, kako nežno. Prestar sem, da bi se učil. Bravo. To ste pa povedali tako zelo lepo, kot da bi bili stari že kar 100 let. Bravo. Ko smo zdaj vsi tukaj, se pa pogovorimo o predstavi. Kaj ne veste? Ali se je kaj zgodilo? Polonija so morili. Morili? Polonija? Videl sem nekoga, ki je vlekel njegovo truplo po celem posestvu. Kdo pa bi lahko bil? Zblezneli Hamlet. Ojla! Kaj ste pa si tako žalostni? Aj, to malo. Ne, vse se samo opeta. Samo veš, zakaj ste si tako žalostni? Budite veseli, da ste tisti zajčki na vrtu.
tedaj ni čas za neumnosti. Zakaj ne? Vedno je čas za neumnosti. Danes ne. Polonija so morili. Gospod Laer, zakaj, čemu ste se vrnili iz Francije? Sem slišal, da so mi umorili očeta. Njegove kretnje, njegove geste, modulacije njegovega glasu, s kako finim čutom je poudarjal vse, kaka plemenitost je vsej njegovi igri. Ampak predvsem pretresljiva podoba ranjenega človeškega srca. Mehek je in vse, kar počne, počne pred nami. Njegove odločitve padajo od nikoder, vendar vselej zaobjemajo njegove celotno telo. Bil je nekako zadržan, a vendar nervozen, nemiren, skoraj raztrgan. Stavke, ki jih je govoril, so mu obviseli v zraku, kakor da bi bilo treba povedati še mnogo tega. Hamlet, gospod Bratine, se je sicer krepko črtal v množici brezličnih. Mestoma prav diletantsko, brez vsake klasične veličine podanih lok. Je upodobil lik preobčutljivega mladeniča, ki nas pomenljivo nagovarja z neizčrpno množico psiholoških nians. Tako, kakor bi se korak za korakom. Bolj in bolj potaplja morje misli, žalosti, blaznosti. Kakor bi silil v samega sebe, ter kazal tako skopoma, vendar očarljivo, prirodno razkopano in temnojasno svojo dušo. Preroški slut. Tako rekoč s popolnim uživetjem van. Pozdravljeni, danes sem s vami filozof Slavoj Žižek. Predstavil vam slovenskega Hamleta Stanka Potiska. Naslovno vlogo interpretira Stanko Potisk. Precizen, logičen in kultiviran govor. To bo vse za danes, pa nas videnje. Nazaj v Anglijo, ne v Anglijo, mislim, iz Anglije na Dansko. Kad pride in se on zna na tem pogrebu, kjer tako kada ni bilo nač, on tam debatira in debacira s tem konvarjem neke te modrosti pa to. Mislim, ja še Hamlet pride nazaj, ne pa to še vedno obdanka. Zato ker
On se kar tam znanje je isti kot prej. Mislim, to malo dvomim, a še tisto, kar on dvomi, ne dvomi, a bo šel po stopinjah svojega očeta, ker je bil nič drugega kot en klavs. On, mislim, s tem, ki je bil na uni ladji, Hamlet, in s to odločitijo, ki so ga poslali v Anglijo, se v bistvu transformiral v svojega očeta. O, ta duh megleni, mi ne pusti spati. Le odkje prihaja. Upam, da kmalu razvozljam to skrivnost, ker mi že razžira jetra in ledvica. Manca, to vino je ogabno. Prinesi repoš leto 1997. Neskončno zabaven možak, z odlično domišljijo. To so se držale njegove usnice, ki sem ne vem koliko krat poljubil. Poznal sem ga, Horacija, neskončno zabaven možak, z odlično domišljijo. Ti ubogi Jorik, ki so zdaj tvoje zbedljivke, šale, smrčije, ki so umizje spravljali v krohot. Kako se zdaj režiš? Temu se ne reži noben več, a? Ti ubogi Jorik, kje so zdaj tvoje pesmi, šale, zbedljivke, norčije, ki so umizje spravljali v krohot? Kako se zdaj režiš? Nemu se ne reži nobeden več, a? Ha, ha, pobešena čeljust. Ba! Wow! Ba!
sta špila, MGL to ni šila. Stane Sever, naredil svoj sklad, pršu Jernej, pobral cel zaklad. Marko Mandić, ponos ljubljanski, ka pride z Drame, smrdi po danski. Radoš Bolčina, kakšna bolečina, kjer zamor, Ofelija Samobor. Kamenska Danske, Boris Ostan, igra za žele kranske, po celom svetu znan. Branš Torbej, na odrpej, raj po hitko, už dobu fullback. Ne bit lejt, Branš Torbej, pet lej gor pa Hamlet je grej. Viharan čas za domovino, viharan čas za domovino, viharan čas za domovino. Draga migrce se malo fino, viharan čas za domovino, viharan čas za domovino. Viharan čas za domovino, na Zoomu se mam fino. Shakespeare mi je fan, berem ga doma, berem ga u šol, berem ga u kol, berem vejno bol. Shakespeare mi je fan, berem ga doma, berem ga u šol, berem ga u kol. Hamlet, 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 Hamlet. Limanice na umne ptice, pazi sestru pjene konice. Kad te tja me trebra, piknem pice, pice, roparice. Ne moram jesti zlate žlice, Hamlet sam zameni pravice. Najdu tle na pokopališu, kapital da me Jorik slišu. Biti ne biti, tega ne vem, vem pa da mi sede refren. Biti so biti, če so hudi, pol na njih bom repu tudi. Shakespeare mi je fan, berem ga doma, berem ga u šol, berem ga u kol, berem vejno bol. Shakespeare mi je fajn, berem ga doma, berem ga u šol, berem ga u kol. Hamlet, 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 Hamlet. I ne si rapirje, kraša ne mirje, čak i malde naredim premirje. Brž bit pa te umorim na rime, me tenko matka strupo pije. Rajš bi jedu bod nek pomije, kada me tamo den razbije. Noće bedna, sloh na rime, metode mapač bol nasilne. Konica za strbljena, lejlo strup, kad me tkule piknem u trup. Adio kral, adio mama, adio danska ta država. Viharan će se domovino, viharan će za domovino, viharan će za domovino. Igram igrce se mam fino. Viharan će za domovino, viharan će za domovino, viharan će za domovino. Na Zoomu se mam fino. Shakespeare mi je fan, berem ga doma, berem ga u šol, berem ga u kol, berem vino bol. Shakespeare mi je fan, berem ga doma, berem ga u šol, berem ga u kol. Hamlet moj idol. Shakespeare mi je fan, berem ga doma, berem ga u šol, berem ga u kol, berem vino bol. Shakespeare mi je fajn, berem ga doma, berem ga u šol, berem ga u kol. Hamlet, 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 Hamlet. Da. Dober dan. Gospodar. Ja, ja. Dobrodošli zopet v naši družbi, tokrat na drugem dnevu našega spletnega festivala, torej SVŠ Google Splet Festivala. Zopet sem z vami Vid Merlak, tukaj z mano pa so seveda mentori in pa dijaki ustvarjalci, ki so seveda ustvarjali tole, kar smo danes videli. Pa kar bi mogoče prosil za kakšen komentar ali pa dva, oziroma vprašanje, ali bi mogoče kdo od mentorjev najprej kaj začel, povedal? Ja, evo, tle moramo čestitati najprej. Seveda. Prva produkcija, bravo ekipa, dober smo sfurali. Prva produkcija, no, odkar se na tej šoli, žal imamo tole korono, ampak evo, vse se da, tam ne tega. Bravo, ekipa, dobro smo sfuren. Slišimo nek sprejemnik, slišajte sprejemnik. Nekdo zgleda posluša tudi live stream Mojca. Slišimo dvojno, veš, mogoče moraš ugasniti naš live stream. Ja, nas boš tudi boljše razumela. Ok, pa imamo nekaj... Tam še tole. Berem tlele med komentarji, veliko pohvalno montažo in na glasbo. To je pa vidno redno.
No, kakšni delčki montaže, pa tudi kakšni zvočni delčki niso čist moji, kakšne dele je tudi Ana Čigon zmontirala. Tiste dele od Darko Sinkota sem pa jaz malo raztrančiral, ampak je tudi on bil, jaz sem pa vse nekako skup spravil, upam, da zadovoljivo, upam, da je bilo. Ja, je bilo, ne. Ja, no, dober, super, hvala. Ja, no, to sta te dve vprašanje, imamo še kakšno vprašanje, poglejmo, kdo je napisal rap in kdo ga je odrepal in kdo posnel. A imamo kakšnega odreperjev z nami tukaj danes? Mislim, da še ne. Rap smo, jaz, Aleksander Arlič, Leon Obrul in pa Beno, kako se že piše, pomagajte mi. Zupan. Zupan. Sem nekako aktiviral tole ekipo hiperaktivnih mladeničev, ki se mi je zdel, da se jim bo zdel fajn in smo skup se nekako spomnili besedila na temo Hamleta in potem smo to tudi posneli na bit, ki sem ga pa naredil jaz. To je to vprašanje. Odlično, da se še jaz omešam. Jaz bi tudi vsem čestitala. Zdaj le vidim tako en tak lep cvet teh naših prvošolcev. Odlični ste bili res super za vaše posnetke. Če smo kakšen posnetek oklestali, se vam opravičujemo seveda. Ampak glede na okoliščine ste poslali blazno kvaliteten material, ki smo ga lahko potem učitali, naprimer skupaj, kolikor se je dalo. Ej, živjo, Leon, ravno kar smo o tebi govorili. Ja, sem gledal vas. Si gledal, no v glavnem, kolikor se je dal, smo nekako poskušali zmontirati v tem zadnjem tednu. Gre seveda dost za tako nekako avtorsko montažo ali pa naprimer... Aha, zdaj nas je že toliko za dve strani, Madonna. Evo, bom malo preklapljal vmes, da se vsi lahko pokažete. Ja, super. Za troglavo montažo, to je tako, kar je ekspert, ne. To pomeni tri glave skupaj montirajo, pa se pa priključijo še četrta, peta, šesta, sedma in tako naprej. Z vašimi prispevki, s katerimi smo imeli kar nekaj zabave, ne vem, super, evo, ne vem, dejte vi povedati, vi te montaže niste še videli, vam je to res premier, jaz sem bila ravno tako živčna, kot verjetno vi, pet pred osmo, ali pa tako tri pred osmo, ali pa veš, vam še ena minuta in tako naprej. Eva se najbolj smeji, dej Eva povej. Pač me je bo zelo všeč, tako ful je bilo. Krasno, hvala. Ful je bilo dober. Ful je bilo dober, res. Gremo še enkrat. Ja. Ja. Po še. No, zdravo, sinja. Tako, no, jaz bom mogoče kar potem začel z vprašanji. Ne? Dej, če ste končali, ima še kdo kakšen nagovor? Sinja? Darko? Sinja, prosim za nagovor. Ja, jaz lahko povem, da ti čestitam, ne, ne vem, a sem Darko. Se kam zrinul. Ja, Vid, hvala, da si me spasil. Jaz sem začel namreč montirati. Je pol Vid to absolutno upgradil, pa malo me spasil tudi z muziko. Ne vem, midva, ne vem, zdaj, če vete vsi, kako smo to delali, midva z Ano smo se nekako priključila temu, te produkciji Hamletovski z dijaki za FIF, ki se pravi za predmet fotografija in film, kjer nas je ta korona mal presekala in nismo mogli nekako tega praktičnih znanj pa vaj sploh delati, oziroma smo bili zelo reducirani na te telefone, ampak na nek način je pa bilo mogoče za dijake še lažje, ker te telefone bolj obvladajo kot te fotkiče, zelo nekako na turbo so poslali te posnetke, prej smo naredili še nek krok asociacij, to zdaj tek malo pesnim za vse tiste, ki ne vete, kak je bil postopek in je moja čist cool vratalo, tako da bravo, tudi moja stvari. No, na to temo, ne, na snemanje doma, pa sprašuje Tina Žnidaršič, kako vam je bilo takole od doma snemat vam dijakom, sklepam? Petra, naprimer, Petro sem zelo opazila. Petra, odgovor.
Mislim, meni je bilo tako dost čuden, pač tako, sploh nisem znala predstavljati, naprimer, kako bo to zgledal, kako se je produkcija. Zdaj je ful, pač ful mi je dobro izpadal, ker si res nisem znala predstavljati, kako bo to zgledal. Pa tudi pač, ker so, ne vem, vsi posnetki od nas vseh prišli skupaj, naredi pač neko celoto, ker jaz, ker sem svoje posnela, sem pa tako, nisem imela pojma, kako bo to funkcioniralo v tej neki celoti in pač meni je bilo tako čuden, no. Super, lep odgovor, mislim, dober, ja, super. Gremo kar na naslednje vprašanje. Elven Goddess sprašuje, kako ste se odločili, katere predmete boste v fotkah na koncu držali v rokah? Zelo zanimive izbire in se strinjam in tudi mene zanima. Mene ta jajček velikonočni zanima, prosim, za odgovor. Ja. Ja, to nalogo smo glih dobili, pač, ko je bila velika noč in se mi je zdel primerno temi, da imam pač velikonočno jajce. Krasno. Meni je ful super, da ste eni dansko imeli lobanjo. Pač, ki ste dobili lobanjo. Dobro. Ne, pa kar dosti jih je imelo lobanjo. Meni je tako presenetilo, ja. Wow, koliko ljudi ima lobanjo doma, tako čist random. Saj to. Ja. No, pa kar nadaljujemo. Nataša Živković sprašuje, a se bo to poslalo na kak v klepajih filmski festival? To pa ne vem, ja? Ja. Očitno ja. Nataša, tukaj je tvoj odgovor. Evo, gremo naprej. Ne vem, danes je takole, no, malo... Več komplimentov kot vprašanj. Več komplimentov kot vprašanj, za kar se seveda zahvaljujemo. Mislim, da smo vsi prav veseli. A je muzika tudi na Spotify? Ne, nažalost ne. Lahko pa se domenimo, da izdamo nek mixtape z vsemi skladbami. Soundtrack, mixtape. Ja. Eno vprašanje je prišlo, ne? Alija sprašuje, če je blok iz strah dijake. Ali pa nas, ne vem koga. Mateja, ste bile, tlene, ki si čist zraven mene, saj jaz tako vidim. Dej, Mateja, povej, kako si ti doživljala današnji dan, ali pa, a si gledala že včerajšnje posnetke, pa kako si se počutila, na primer, včeraj, pa kako si danes dojemala, na primer, tudi svoj doprinos k temu in tako naprej? Ja, sem gledala včeraj. V bistvu sem pričakovala, da se mi bo zdelo to naše zelo kratko, glede na to, da je včeraj velik dolg časa trajal, ampak je bilo kar primerne dolžine, v bistvu, kar smo veliko povedali. Drugač me niti ni bilo toliko strah, ampak je pa definitivno drugače, kot če bi na odru stiku z ljudmi nastopali. Ampak je bilo pa tako zanimivo, dobra izkušnja, zelo fajn. Super, krasno. Ok, a bo to vsako leto, sprašuje Rok. Upam, da korona ne bo vsako leto, upam, da ne bo karantena vsako leto, ampak lahko pa bi naredili nek usporedni festival, ne bi bilo slabo. Dela bi bilo pa veliko, ne, tako, ja, morda, morda Rok. Kako je to odru, če smem pripomniti, naprimer, glede na to, da smo že nekaj časa, naprimer, v tem nekem takšnem procesu, je vedno zelo velik dela pred nekimi uprizoritvami, ki so na odru, to bi bil ves teden, naprimer, tam pred 6. majem, tako, kot je bilo načrtovano, zdaj smo se pač potrudili tako, da ste vi izpolnjevali te neke naloge, da smo se mi potem nekako potrudili in v bistvu, ja, veliko je dela, ampak je zelo, zelo bi rekla, povezano tudi s tem, kar pa bi nas drugače čakalo, no. Tako da, me bi bilo super biti na odru, tako kot sem vam že danes napisala, se mi zdi, da je to nekaj posebnega, da imamo nek ta stik z gledalci, ampak tudi ta stik je
ne vem, ne bi rekla unikaten, ampak malce drugačen, pa ravno tako poseben. Meni všeč, no? Ne bi rekla, da mi ni všeč, je pa drugačen, ja. A lahko vprašam? Imamo kakšno šanso v septembru iti s tem GPD? A bi vi šli? Ja! Ja! Oh my god, ja! Ne bi bilo lepo, da se uvedemo na ta način v bodoči čas, brez koronski? Pač bom pa rekla, da sem čist dol padla, da sem dokončno videla vaše transformacije, veste kaj je to, vaše spreminjanja stanj v vseh možnih prostorih, ki ste zgledali čist mladi, pa do stari do 20, 50 in 90 let. Wow, kjere stvari, bravo. Naprej. Naprej. No, evo, Maruša sprašuje, fržovčki mejhni luškani. A smem dobiti make-up tutorial za Jokerja? Tak jesim. Ja, tete sem vzel rdečo in belo šminko in sem pol belo šminko stopil po celem obrazu, rdečo na ustnice. Pa pol sem zmontiral to kapo iz navadne kape, pa dveh nogavic in je pol bilo to. Učinkovalo je. Jaz, meni je bilo the best. Aleksandr, tukaj, Leon je tukaj. Če se vrnemo na tisto prejšnje vprašanje, ki tudi mene zanima, okoli tega finalnega repa, ki se mi zdi, da je tak, ne vem, udaren in zanimiv komad, kako je nastal. Ja, profesor Marlak nam je predlagal, da gremo malo posneti en tak rap, pa pesem za na konc ali pa za video, pa smo rekli, gremo, ne? Ja, velja omeniti, da sem opazil fascinacijo teh treh fantov nad rapom, ki smo ga mi naredili, ko sem še jaz bil v vaših čevljih, torej, ko sem še jaz bil dijak, smo za maturanski ples naredili en komad, ki se je imenoval SVŠGL Cash Money, takrat smo se še SVŠGL imenovali. In sem potem rekel, ne, zato pa, če vas je tako navdušilo, da Zihar bi lahko skupaj sproducirali. Mislim, da je kar dobro ratal. Sploh glede na to, da smo nadaljavo prek telefona vse posneli. Super. Zahvala gre tudi Simeonu Periču, ki je pomagal z miksanjem vokalov, ker jaz nimam toliko velik izkušenj s tem in je res izboljšal kvaliteto tega, kar smo imeli. Profesor. Mene je bil recimo zelo specifično všeč Aleksandrov glas, ful se mi ti tako igral. Ful je dobro, smo ni zek. To pa. Dajte zarapat malo. Ja, da je Ne. Bramo podlago. Jeden live performance. Ja, mislim, težko bi bilo, ne, ker se težko skladimo prek tega, ne, pa nekdo bi mogel biti priklopati. Bomo to v GPD-ju, ne, smo rekli, septembra, nekaj smo namigovali, mogoče, če se zgodi, če ne pa, da zih na kakšni prireditvi šolski, ne, bojo fantje zihar za, da še enkrat odrepajo. Ok, gremo zdaj pogledati, mogoče še kaj publiko, malo smo jo zanemarali, opa, pardon, čakajte, Veliko je vprašanj. Torej, Barbara Kranc, najprej čestitam, odlično je bilo, koliko nalog ste vse ste dobili in kakšne? Sara, lejte, pod mano je pa Sara in jaz bi to kar Sari prepustila, odgovor na to vprašanje. Aha, ok, tako da zdaj možganče vklopam. Ja, dobili smo nalogo pri fotografiji in filmu, smo dobili besedo iz Hamleta in potem smo rabili posnetek, ki kao predstavlja to besedo. Potem smo dobili pri impru, smo dobili par vaj. Eno je bilo, da smo rabili posneti to Vsi so ubit na ritem Kira Rit. In mogli smo vrš kovanc, ker ste videli, pa rabili smo Hamleti na slovenskem, smo imeli tudi eno nalogo. Yeah. Smo pa rabili kritike oponašati in prebrati, kako so oni kritizirali slovenske igralce, ki so igrali Hamlete. In pa to se mi zdi, jaz smo imeli še kaj. Pri gibu smo imeli še, da smo plesali. No.
Okay. No, gremo kar naprej, tokrat pa za nas mentorje. Spoštovani mentori, a je rezultat tak, kot ste si, si ga zamislili? Ja, mislim, dober je, ne? Mislim, pričakoval, da bo dober in... Kom jaz povedala, jaz v bistvu, ko smo se spomnili to, da bi skupaj naredili, nisem si sploh mogla zamisliti tega. Tako da sem, je boljše, kot sem si zamislila v vseh pogledih, ampak sem res presenečena nad rezultatom in, in sem ful vesela, da ste se tako dobro odzvali na te stvari. Pa zelo me je zanimiva ta dvojnost vaša, ali imate strašno zabavne stvari, ali pa totalen horor. Ne? Tudi vmes, ne? Ampak mi je, ta ekstrema se mi zdi, da sta... kar velik prisotna pri vas, pa se mi zdi zelo zanimljiva. Super. Ja, jaz se tudi strinjam. Stopili smo v eno področje, ki ga pač res ne poznamo. Zdaj bomo kar enega Hamleta takole prek interneta naredili. Noben se ni mislil, kako točno bi lahko. Tako ni bilo oprijemljivo, ker noben ni imel zares take izkušnje. Pa smo pa takole skupaj zložili en tak hamletovski kolaž. Pa se mi zdi, da res dobro funkcionira eno v drugem. No. No, pa gremo kar naprej. Misli na Hamleta, o Hamletu na začetku stvarjenja in zdaj. Se je vaše mnenje spremenilo, najbrž, dijaki? Torej, kaj ste si mislili o Hamletu pred začetkom tega procesa? Kaj si pa mislite o njem sedaj? Ja, na začetku, jaz po pravici povedam, sem bila Hamleta, zakaj zdaj to, ni bil najbolj všeč. Ampak, ko smo začeli brati, ko smo začeli malo predelovati besedilo pri gledališču in tudi, ko smo sami pošiljali te posnetke, sem saj jaz ugotovila, da se da narediti zelo dober, zelo dobro predstavo iz tega in meni je bilo všeč. Super. Super. Še imamo Zihar, ki... Tudi gospod ravnatelj nam pošilja čestitke, mim grede, če si ga izgubil v mes. Hvala. A se vam zdi, da ste zgubili leto izkušen na odru? Kako kaj gledate na to? To pa je dobro vprašanje, ne? Mogoče vi sedaj imate sploh idejo o tem, kaj zamujate? Glede na to, da še nikoli niste doživeli produkcije v GPD. Ne zdi se mi, da smo zamudili, ker bomo vseeno pač naslednje leto pa to pridobili, ampak smo pač imeli drugačno izkušnjo, ki se mi zdi, da je tudi zelo uporabna in smo se tudi dosti naučili iz nje. Pač ne zdi, da smo kaj zamudili, bomo že nadoknadili bolj. Jaz sem se ful veselila, da bomo bili na odru pa vse, pa da bomo imeli pač res tak produkcija na odru, ampak pač to je bilo tudi pač nekaj posebnega. Ja, mogoče sem malo smatana, zato ker že tako prideš na informativce in ko si na šoli, so vsi tako, veste, kako bo fajn, na konc leta, ko boste imeli produkcijo, ful se boste povedali, ful boste tako f pa g razred, postali friendi pa to. In pol tako zdaj imamo, nimamo tega. Mislim, pač je zelo prisotno v manjši meri in mogoče to malo kar te vleče, zato ker ti vsi govorijo, da je pač produkcija tist vrhunec šolskega leta, ampak... Mislim, da pač bomo čez naslednja leta to doživeli, mogoče pač, da bomo še bolj izkusili, ker se bomo še bolj spoznali, ampak ne vem, pač glede na razmere mislim, da smo uspešno na tih. Ja, mogoče... Ne bi rekla, da smo zamudili, ampak pač meni osebno je zelo žal, da nismo imeli te priložnosti. Pač tako vse, ja, bomo imeli naslednje let, ampak pač, ne vem, pač prvi letnik tudi što je nekaj. Pač glih tako, da je glih ta prva produkcija, ki smo imela, ne? Ja, pa veš te, ko smo tako vsi pač novi, a ne vem, pač, a veš te, ko imamo vsak drugačne izkušnje, pa to... Ja. Pač, a veš te, da, ne vem, pač eni, tak malo, ne vem, tak eni imajo že neke izkušnje, eni tak pač še nimamo, a veš te. Bolj, da propade prva, ko zadnja, ne? Ja, res je. Ja sam profesor, stvar je bila, da pač meni se ne zdi lih isto, pač na odru je mogoče bolj tako na prava izkušnja, ne. Recimo, da te publika gleda, pa da si kaj živčen, pa da moš, ne vem, v pravem trenutku kaj reči, pa tako. Ampak smo dobili velik nalog, kjer smo mogli sami nekaj dejansko narediti,
In meni se zdi, da če bi v šoli delali na odru, bi nam več pomagali profesori. Se tudi tukaj so nam, ampak naprimer mi smo dobili nalogo strup in zdaj nekaj naredi iz tega. Ja. Darko, to si ti dal strup, ne? Imamo še kakšno vprašanje ali dva. Manca sprašuje, sta Una učitla v zgori brata? Not all bearded men are related. Je tvoj sin. Ja, tako je. No, Enja sprašuje, kaj je bila pa naloga, ki ste plesali? Sinja. Ja, to bojo povedali. Z moje strani, Nataša Živković, drugo mila, je bila zaljubljenost. Ljubezen, ne sem Hamlet Ofelija, na 21. stoletje iz 500 let nazaj. Zdaj pa vi povejte, a je bilo tako neki? V bistvu smo si mogli sami izbrati eno pesem, ki smo imeli najrajši. In smo pa na njo karkoli zaplesali, oziroma tudi kakšne gibe smo lahko uporabljali, ki smo jih že v šoli delali. Pa zbral si si najljubšo pesem, pa malo dancal po sobi in se snemal. Ful je bilo fajn. Ker si se res lahko sprostil in karkoli. Ok, še eno vprašanje. Dijaki, kako se zdaj počutite, ko je premiera za vami? Še enkrat bi. Še enkrat? Še eno premjero? Ja. Ja. Meni se zdi, da smo vsi zelo veseli, ker tudi nobeden ni vedel, kako bo to na konc zgledali, ker nobeden še ni videl. In pa zdaj, ker smo vsi videli, kako je vse to skup pršal, je zelo dober. Ampak tudi na odru bi bilo gotovo pač še boljše mogoče, ker bi se vsi bolj povezali med sabo. Ampak tudi tole je bilo zelo dober. Tako da, ja. Super. Ja, fajn smo se prilagodila, ne? Ja. Mislim, glede na situacijo, v kateri smo, mislim, da je bilo super to, ne? Ja. Ja. Ne vem, ima še kdo še kakšno vprašanje? Ne vem, mogoče sem pa jaz kaj predskočil, bo pogledal nazaj. A se lahko tale komadič vrti kot šolski zvonc? ne vem, to pa ne vem. Ja, ne vem, a ima še kdo kaj? Koliko časa ste porabili, da ste vse to dali skupaj? Ja. Jošt je danes računal, no daj Jošt. Jošt je računal skupni čas, jaz sem pa še sam precej. Jaz bi rekel tam od oka, da sem jaz imel odprt ta fajl v premjeru 25 ur? 30? No, ja, eno dan, kaj šele šolski. Ja. Tako smo se dobivali na Zoomu, gledali te vaše male delčke, ki ste jih poslali, se poskušali zediniti, kaj bi bilo fajn. Super, da smo pravzaprav, naprimer, mi dva z Joštom so tako improvizatorja in naprimer, jaz sem starejša mačka, ampak je tudi Jošt se izkazal kot tak veliki maček, ne? Star. Mladi maček. Pa seveda, njihova sposobnost, da to zelo hitro zmontira, oziroma, da zna pravzaprav te neke tehnične postopke. In potem, ko sta se vmešala še Darko pa Ana, se mi zdi, da je nastala prav taka spletna skupina, potem pa seveda še Sinja in Nataša Živković, tako da res odlična skupina tudi mentorjev, odlična skupina dijakov in dijakin. Jaz bi v bistvu samo pohvala tako karantensko sožitje brez meja. Ja. Fajn smo se imeli. Mislim, da sem se imela fajn, ker sem gledala te vaše posnetke, ki so prihajali do mene. Potem smo se imeli fajn, ker smo to montirali skupaj. Tako da, to pa rabimo trenutno. Tako da, hvala vam.
Vidite, je bilo fajn, ne, to kur montirati. Ne moš več ja, mislim, vse je bilo tako razgibano. Včasih sem lahko zaprl Premiere in šel v Ableton in kakšen komad dodelal. In ga povedal nazaj v Premiere. Dobro je bilo. Ne, mislim, jaz... Vel se je bilo vse zelo zabavno, mislim se, če mi ne bi bilo toliko do tega, tudi ne bi najbrž toliko dosledno vas montiral, ne? Tako pa sem res se potrudil, ker je bilo res fajn, se je splačal. Ja, tako izumeli smo nek sej, na začetku je bilo tudi malce težko, ker smo začeli pravzaprav nekako sestavljati, kako bi pa kljub samo, najprej so nam rekli za 14 dni, potem kako smo vedeli, da imamo 6. maja premiero napovedano, kako bi kljub samo nekako v nekem doglednem času nekako se povezali ustvarjalno, ne samo šolsko ali pa šolsko ustvarjalno, vse to je zelo povezan, se ste videli, ne? Da pravzaprav je neko šolsko delo, ki se ga lahko tako uplemeniti, pravzaprav lahko samo dobrodošla stvar. Ja, težko, kakor je vse težko, pa upam, da smo zmagovalci, no? Skupaj z vami. Ja. Ja, dobro, bomo še kakšno vprašanje sprejeli, če ne kakšna izjava za konec? Nekaj moramo napovedati, če se prav spomnim. Ja? Pomoč? Mislim, da ja. Ja. No, čakajte, bom pogledal zdaj, če kdo se še odzval. A je un otrok v redu, ko ga je ustrelila? Okay, vaše super posnetek. A Marko Mandič ve, da je bil oblečen v vaši predstavi? Relevantno vprašanje. Za onga fanta ne vemo, ne? Za onga fanta ne vemo, ker pač ne vemo, dijaki pač to posnamajo in pošljajo. Ja. Don't ask, don't tell policy, imamo. Se bilo pa tudi fajn gledati ene starše kot kraljice Gertrude in kot Hamlete in kot kralje Klavdije. Vaše družine smo tudi spoznali, vaše domovanje in neke vrste. Yeah. Večkrat smo bili pri vas doma. Yeah. Ja, ne vem, a potem kar zaključimo počas. Dejmo. Če ne bo še noben nič vprašal. Dobro, ja nič, potem pa se vidimo spet jutri. Zahvalo bi se vsem ustvarjalcem, dijakom, ustvarjalcem, mentorjem in seveda našim zvestim gledalcem. Upam, da ste vsi tukaj že drugi dan. Pridružite se nam tudi jutri ob 8. zvečer. Velja pa omeniti, da smo malo spremenili program, namreč kako že, filmčke smo predstavili. Jutri je samo triko, ne? Filmčke smo predstavili na četrtek. Torej, četrtek je film dan, sreda zgolj triko. Bodite varni in zdravi. In, dajmo vsi skupaj en pripravljen biti gib. Pa posliki. Pripravljam biti, ne biti. O, Hamlet, vsak berem skos in še plešem in ga biti. Najbolj si poznaj. Lahko noč vsem skupaj. Lahko noč. Naslednje. Ja. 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 Ja.